Rdeča nit pri spremljajočem programu nam je bila predvsem vidik varnosti, ki je potreben pri delu s kmetijsko in gozdarsko mehanizacijo. Dotaknili pa se bomo tudi področja gozdov, to se pravi, predstavljene bodo teme ujem v gozdov in predvsem pomen intenzivnejšega gospodarjenja v gozdovih. Sejem, ko smo si pripravljali koncept sejma skupaj z združenjem, smo predvsem si zastavili to rdečo nit vidika varnosti in dejstvo, da je sejem namenjen predvsem mladim, ki bodo nekoč stopili na čelo kmetije.